Dobrdan. Kot že vidite, gor od mene, bomo igrali malo bo Brookhaven, sploh ne vem kam delo v Brookhavenu. In pono, sigurno ne, zato ker poglej kuk abariko. Aba, tisko govorijo arabiko, le kuk jih je. Sploh ne vem, če je to arabščina. So sigurno bom noč delo, ampak vem, da vam bom pokazal mojega prijatelja. Ja, sigurno, slučajno ne vete, kdo je tvoj prijatelj. Lenar, kdo je tvoj prijatelj? Sigurno si ne mislijo, sploh me brigajo za njih, kdo je ne moj prijatelj. No, se pravi čujem. Danes bom pokazal mojega prijatelja, naredil bom hiško, ne vem, mogoče na kateri ljudi aretiral. Mogoče bom tudi delo govoril, da sem por, pa tak stvari. No, kot vidite, sem otrok. In zdaj bom pokazal mojega najljubšega prijatelja. No, ne mojega najljubšega prijatelja. V bistvu, moj najljubši avto in mojega pač ni mojega najljubšega prijatelja. Sploh ne vem, kaj govorim. Pač, moje je najljubšega ljubljenčka v tej igrci. In tukaj je. Ja, kon, sigurno ste niste to pričakovali, hecam se. No, vem, da ste, mogoče eni se, ampak pač tem mojem kohorsu je ime Harold. Z mojo prijateljico Lijo sma jo že igrala. In moja sestrica je glih dobila klavir in ga zdaj igra. Lej, ono pač Harolda. Ime mi je, pač Harold moj ime in vedno dam Harolda na rdeče. In on je moj najljubša. Slišite to, ko ona zdaj igra? Čekaj, grem vam odpeljat, čekaj. Oh, fuck, oh, šua, skor sem padel. Lej, zdaj vam pokazal, kako moja sestrica igra na klavir. Ok, lej, tukaj sem zdaj jaz. To moja sestrica igra na klavir. Glih je dobila nov klavir, ne, Silja? Ja. Ajde, pokaži, ko zapazim. Ajde, lej, zapoj kako. Čak, samo moram pojeti tipe. Kaj je to zdaj ona igra? Bravo, Silvi! Lahko jaz probam nekaj zaigrati? Ja! Jaz ne znam igrati! Jaz ne znam igrati piano, sem nekaj bom... What the hell? Pa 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 pa... Preko aplikacije. Hotel sem za narediti to pesem. Ok, adio, se vidimo. Ok, samo da grem gor za spustnice nazaj. Ok, in gremo nazaj igrat. Naš Brookhaven. Ok. Lej, Rainbow Friends. Napisal bom hello. Ali pa ne, ne bom napisal hello. Gremo sam naprej. Probo si mi kupiti kako hiško. Ej, lahko ropamo banko. I Harold si za to. Of course, ok. Rekl je, da je za to. Da vidimo, kjero hiško si bomo kupili. Kjero hiško bi bila prava za Harolda. In za mene. Veš kaj, jem kar to. Kar to. Dun, evo ga Harold. To hiško sem že enkrat imel, ta hiška je ful dobro, meni. Pač ful mi je všeč. Okej, to je naša hiška zdaj. Sam da to mojo hiško zaklenem. Čekaj, kaj? Zakaj ne moram zakleniti? Nač gor mi ne piše. Briga me. Lahko ropa je moja, Walt. Ali pa ne, lahko gremo kako hiško pa krademo denar. Kaj pravite? Ok. Sam da najdem neko stvar, ko moram imeti. Ne, dinamite. Meni se zdi, da tudi to rabimo. Evo ga to. Si pripravljeni?
O ne, mislim da tukaj bila hiška. Ok, Harold, rabotem zdaj. Okej, sigurno si mislite, zakaj tak težko diham. No, mogo sem mega pesa med peljati in smo fulno rela. Okej, gremo uropat zdaj to hiško, ko so vrata zaklenjena. O, ne, zaklenjena se. Kako bom zdaj prišel noter? Čaki malo. Vem. Napisal bom, a pa ne, nam nič napisal. Čaki, slišal sem, da obstaja. Čaki, samo tak bom stal. Evo ga, tak bom stal. O, prve nam je vrata. Okej, zdaj moramo poiskati. Kje je to? Pred me da ven z hiše. Okej, to je to. Ne, Benu me je. Ne morem prijeti več noter. O ne. Zdaj ne vem, kje je moja hiša. Pozabil sem, kje je moja hiša. Čekaj, bom poklical, kje je Harold. Okej, Harold. Ajde, gremo poiskati kako hišo, da še lahko ropamo. Če niste že slišali moje sestrica v ozadju. V ozadju ona igrala pianino. Okej. Ne morem iti več to hišo. Bom poiskal kako drugo hišo. Ali pa ne bom, zato ker doben tu človek nima hiše svoje. What the hell. Čaki. A ja zdaj imam kontrole. Zaklenil bom hišo, da doben ne more prijeti noter. In on čakon. Okej, grem poiskati še kako hišo, da uropamo. A pa ne, lahko banko uropamo. Ajde, ne gremo banko uropat. Ajde. Jaz pravim, da gremo banko uropat. Jaz stavim, haha. To je Fire Station. Kje je pa Brookhaven Bank? Meni se zdi, da je. Če je tukaj to. Okej, ajde, gremo. Danes bomo oropali bank. Lejte to, kam imam v roki. Bum! Oh my god, Silvia! Ak se je dober, pa sem naredila sam. Če vas moti slučajno, sem naredila, da vam je čim boljše. Okej, Harold, si pripravljen. Okej, jaz grem uropati banko. Jo, počakaj tukaj. Če ne vete, kdo je moja najboljša prijateljica, resno. To je Lija, pač ja. Okej, in smo že igrali to igrco. In me, ajde, sam gremo. Zakaj je zginilo? Okej, evo ga. Bum. Okej, ajde, hiter. Ajde, hiter, zakaj ne vzemam? Ajde, pozabil sem. To dam stran. Ajde, vzem denar. Okej. Ajde, hiter, pobegnil. Okej, gremo tukaj dol. Gremo čez razbitino. In zdaj gremo, tukaj gremo. Ne gremo tukaj. Venki gremo. Lekuk Arabijo. Arab punc. Je to okej. O ne, kje pa sem sploh jaz? Banka je tukaj gor, ne? Čaki, Harold aram iče. Harold! Ne! Če sem pozabil na mojega konja, čaki, kaj je tukaj noter? Ne, noče mi tukaj farno. Mislim, to pač. Ajde, hider, Harold, sem že ukradil banko. Ne morem verjeti. Veš, da je to, meni se zdi, da že desetič, ko sem ukradil banko. Ne, resno je. Čeprav vem, da vas briga. Evo ga, še ena rabija.
Žena, arabička. To je ona. A bum. Ok. Gremo. Ok. Gremo sam še eno hišo v robot, pa lahko končamo. Sam ne najdem dobene hiše. Upa, pipov, tiko, tik, tik, ka, pa, pa. Ajde, hiter, Lena. Probi najdeti hišo. Probi. Čaki, čaki. Vem, kaj lahko naredim. House camps? Ne, house camps. Home camps. Oh, ja, tukaj gremo. Gremo tukaj. Ok. Tukaj bom kralo. A ne, vrata se zaklenjena. Čaki, noter lahko meni se zdi, da gremo. Evo ga, pozvonil sem zdaj. Če ne slišite, lej. To zdaj jaz. To zdaj jaz jelam. Ok, hiter, gremo, gremo, gremo v robot. Kje, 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 oh my god. Ma, di se mi. Kje, kje, hiter, hiter. Kje za vraga je? Ok, ok, ne smemo izgledati taki, da smo čudni, ko hočemo nekaj v robot. Sploh ne. Kje je to? Kor, kor. Ne! Ok, tam je še ena hiša. Zadnja prilika. Zadnja prilika. Zadnja prilika. To je to. To je to. To je zadnja prilika. Ne. Foko kiču baba. Foko kiču baba. Čakaj, meni se zdi, da lahko pridemo noter. Samo rabimo imeti pojslo. Pojsla. Evo ga. Samo malo. Evo ga pojsla. Zdaj bomo pojsla, naredimo to. In gremo noter. Uspelo mi je. Ne, ni mi uspelo. Ok, samo malo. Bom še enkrat probal. Meni se zdi, da mi je uspelo. A mi je? A mi je? A, oh, ne mi reč. To. O, ne mi reč, da mi je uspelo. Ne mi reč, da mi je uspelo. Lahko da mi tudi ni uspelo. O, ne, ne vem, če mi je uspelo. Ti ovem, zakaj mi je mogoče, meni se zdi, da mi ni uspelo. Zato sem v spodnjekega. Čaki, ne, bom probil. Čaki, o ne, na pomoč! Čaki, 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 vem, kaj lahko naredim. Čaki, a, na pomoč, neč ne vidim. Ok, le, le. Bum. Bum. To me mora rešiti. Ajde, rešite me. Ajde, ven, nota! Namera, če so vrata se odklenila. Ne. Ok, vrata so mi niso odklenila. Ajde, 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 pobegni. Veš kaj, veš kam naredil. Sam. Bom kar končal tukaj. Bom kar končal tukaj. Nažalost nismo mogli dobeno hišo narediti. No, lahko sem rečemo like, subscribe in se vidimo v drugem videoposnetku. Sem prvo se ramo rešiti z te zmešnjave.